V letu 2024, le leto pred jubilejnim letom, je v Stični spet potekala Stična mladih, dogodek, ki se je letos spraševal, zakaj on. Kot je v pridigi povedal ljubljanski metropolit Stanislav Zore, je resnična ljubezen, ko si pripravljen dati življenje za to, v kar veruješ. Živeti za nekoga, zares, pomeni umreti za nekoga, če je potrebno. Velika tema letošnje Stične mladih je bila tudi svetost življenja. Kot je izpostavil metropolit, Bog pozna vsakega še nerojenega otroka kot samega sebe. Spominjal sem se, kako sem pred začetkom časa, pred vsemi vesolji in vsemi galaksijami, tega otročka ljubil tako silno, tako močno, da se je sedaj rodil v tem času, v tem majhnem telescu, ki tako zelo potrebuje ljubezen in pomoč. Nadškof Zore je omenil tudi hrepenenje po presežnem v človeku, ki nas vselej kliče v Božjo navzočnost. Odkot mislite, da je v nas to neizmerno hrepenenje po sprejetosti, po dobroti, po ljubezni? To je njegova podoba v nas, vtisnena od samega začetka. In ne glede na to, kakšne poti v življenju izbiramo in ubiramo, te podobe ne more nihče nikoli do konca izbrisati iz nas. Svete maše se je letos udeležilo več kot 5000 udeležencev, kar je pokoronski rekord. Zadovoljni so bili tudi organizatorji prireditve. Tako je, zelo lepa udeležba na letošnji Stični, nas je malo presenetila. Tukaj nas je čez 5000, kar je v bistvu rekordno v pokoronskem času. Za nas spodbuda, za mlade sigurno eno veselje, da se jih je toliko zbralo, da se čuti ta živost cerkve na Slovenskem. Mladi, ki so pripravljeni svojo vero izpostaviti v javnosti, so danes redki. Sploh, če so mladi kristjani. Eno je to, da dobimo mlade na kup, da nam zaupajo, da v bistvu svojo prisotnostjo potrjujejo naše delo na nek način. In drugo je to, da vedno pregledujemo, ali z našim delom sledimo našemu poslanstvu, ampak že s tem, ko pač pridobimo toliko mladih na kup, se mi zdi, da smo uspešni. Oglaševanje Stične mladih pa ni le PR-ovski podvig, saj ni vseeno, kakšno sporočilo pošiljaš mladim. Se naša ekipa oziroma jaz kot vodja sem se najprej mogla poglobiti v geslo, ker je zelo pomembno, se mi zdi, da skozi social media in posod, karkoli objavljamo, dejansko to oznanjamo, ker to je celo bistvo, torej zakaj on. Kot je dejala Plavčakova, je dogodek vedno odprt za vse iskalce resnice. Stična mladih ni samo za mlade kristjane, Stična mladih je odprta za vse. Je pa res, da je torej pripravljena predvsem z mislijo na mlade kristjane. In mi je zelo veselje, da vidim, da tudi medijske hiše nam pomagajo to širiti, oznaniti to novico, ker pač res gre za en ogromen dogodek, ki na mladih pusti in tudi od ostalih udeležencih en, mislim, da tak poseben pečat. Tudi grafična podoba Stične ni kar tako. Vsako leto se oblikovalska ekipa poglobi v geslo in skuša sporočilo prikazati tudi v luči grafične podobe. Izbrali smo nove pisave, torej nove tipografije, po katerih se tudi razlikuje, pa predvsem uvedli smo prerez formata po horizontali, s katerim nakazujemo, da se poglabljamo in raziskujemo v neke globine, noter. Mogoče je to še največja razlika v Dani. Preden smo sploh snovali podobo, smo se mogli najprej poglobiti vsebino in tudi malo posebej raziskovati, kaj nam to pomeni osebno. Šele pol, ko to malo razumeš ali pa probaš razumeti, lahko naprej razvijaš vizualje. Ob glavnem dogodku maši je potekalo na desetine delavnic, pa tudi na desetine stojnic je bilo postavljenih, kjer so mladi lahko spoznavali različne organizacije, ki so prijateljice življenja. Ena takšnih je Pohod za življenje. Ja, no, to je za vse, ki si želijo, da pokažejo mladim mamam, da niso same v tem, da lahko, da jih mi podpiramo in da ni edina možnost, ki jo imajo splav. Življenje vedno premaga smrt, tako pri Kristusu, kot tudi v življenju, če je le spodbuda prava. In jaz sem jo spodbujal, da bi lepo rodila, sem ji pomagal in je tudi maturirala. In ko je prišla potem meni se zahvaliti, sem jo vprašal, a ste vi kdaj kje razmišljala o
nisem upal reči. Ja, rekla, ja, v splavu sem razmišljala cene noči. Sem rekel, kaj pa zdaj? So pa njene oči zalile solze sreče. Prisotna sta bila tudi podmladka obeh demokratičnih strank. Mlada Slovenija stavi na krščanske vrednote. In verjamemo, da jim je treba predstaviti tudi politično delovanje, družbeno delovanje, ker na konc koncev bo to najbolj zadeval prav njih v prihodnosti, kar se bodo politiki danes odločili. Veste, da se soočamo z vsem od demografskih izzivov, stanovanjske krize in tako naprej in verjamemo, da ima krščanska demokracija prave odgovore za to, za mlade. Zelo obiskana je bila tudi stojnica Slovenske demokratske mladine, podmladka najmočnejše slovenske stranke SDS. Vsako leto prihajamo sem na festival Stične mladih, zato da mladim predstavimo tudi politiko, da predstavimo našo organizacijo. Če boste pokazali tjale na stojnico kamero, boste videli, da ne rabimo lih dosti prepričvati. Mislim, da je stanje v Sloveniji prišlo do te točke, da tudi mladi že so začeli spremljati in prepoznajo, kaj je dobro za Slovenijo in kaj ne in zato je tudi naša stojnica tako obiskana. Dogodek je spet združil ljudi dobre volje in kljub manjšim zapletom, ki jih je bila deležna naša televizija, strani predstavnika katoliške mladine potekal brez težav. Mladi so pokazali, da so pripravljeni na boj za prave vrednote, kljub nekaterim stereotipom o lastni politični strani. Stična lahko postane stičišče za prihodnost, če ne bo prevladalo politikanstvo, pač pa bo vse udeležence res vodila Božja roka.